Lepo pozdravljeni. Peter Levin je eden vodilnih strokovnjakov na področju psihološke travme. Pravi, da je paradoks travme, da ima hkrati moč, da uničuje in moč, da preobrazi, da spodbudi nov začetek. Zato, da bi izkoristili moč za preobrazbo, bomo danes govorili o psihološki prvi pomoči in o tem, kako lahko zagotavljate človeško pomoč sočloveku v stiski, ljudem v vašem osebnem življenju, v službi, v skupnosti. Ravno podporna mreža je namreč eden glavnih virov pomoči in podpore po kriznih dogodkih. Zdaj vas pa za začetek povabim, da si predstavljate, da je konec tedna in se peljete na morje. Je sobota popoldne, na cesti ni pretirane gneče, se pa zaradi megle vidnost kar dokaj hitro zmanjšuje. Postanete bolj napeti, previdni in zmanjšate hitrost. Potem pa naenkrat na drugi strani ceste zagledate, kot da bi bil kup avtomobilov eden na drugim. In pomislite, da to ne more biti res, ne more biti na avtocesti, na sredini ceste gora avtomobilov. Pa je bila. Januarja bo 5 let od hude prometne nesreče, ki se je zgodila na primorski avtocesti. Takrat je bilo na cesti več ur ujetih veliko ljudi. Med njimi bi bil lahko tudi kdo izmed nas. Takrat je bil na drugi strani gospod, ki je z mano delil njegovo izkušnjo. Rekla mu bom: Peter, še danes vidim sliko avtomobilov in tisti hrup dum, dum, dum. Bila je taka megla, da niso vedel nič, se je spominjal. Ko je pred sabo zagledal kup avtomobilov, je začel zavirati in jaz sem razmišljal, zdaj bo pa počel. Potem se je uspel ustaviti in takrat se je spomnil, da pravijo, da je v takem primeru pomemben, da gremo ven iz avta in se umaknemo na varno. Opisval je: možgani so mi maksimalno delali. Je rekel, bil sem čist priseben. Šel je ven in ko je bil zunaj na cesti, je slišal ljudi, ki so klicali na pomoč. Eni so bili poškodovani, eni so bili ujeti med pločevino. In v enem trenutku je začutil udarec v glavo. In takrat je pomislil, zgleda, da je konc. Zgubil je zavest in ko je potem prišel ponovno k sebi, ko je bil zopet pri zavesti, ugotovil, da je ujet med dvema avtomobiloma in je čakal približno 45 minut, da so uspeli priti do njega gasilci in ga rešiti. V tistem času vmes je poklical svojo zdravnico, svojemu prijatelju, ki je bil z njim, je naročil, da naj iz avta vzame osebne predmete, naj avto zaklene, prižgel se 4 žmigavce. V tistem času, ki je bil ujet, tudi ni čutil nobene bolečine. Rekel je, psiha tako napolno dela, da dejansko ne čutiš bolečine. Ko so ga rešili, je šel tudi potem sam na drugo stran ceste in takrat mu je začel postajati slabo. Naknadno so ugotovili, da ima zlomljeno nogo in zaradi te poškodbe je bil potem operiran in tudi dlje časa ni smel stopiti na nogo. Po približno 2 dneh je prišlo za njim, tako kot je opisal. In takrat se je začel zavedati, kaj se je zgodilo, kaj bi se lahko zgodilo in kakšno srečo je imel. To je del njegove zgodbe. Kot mi je povedal, ga je ta izkušnja ustavila in se je zaradi nje kar precej spremenilo njegovo življenje. Zdaj, izkušnje, kot so prometna nesreča, naravne nesreče, neke nenadne smrti, izgube, ki jih doživimo, hude bolezni, pa tudi nasilje, vojne, teroristični napadi, to so dogodki, ki so del naših življenj. Niso vsi enako pogosti, tudi niso vsi enako hudi, tudi niso vsi travmatski. Travmatski so tisti dogodki, ob katerih ljudje, ko se ustrašimo ljudje za svojo varnost in življenje, ali pa za varnost in življenje drugih ljudi. In takrat, ko doživljamo močna čustva strahu in nemoč. Po podatkih študij v Evropi med 54 in 46 ljudi tekom svojega življenja doživi vsaj en travmatski dogodek. Najpogostejši dogodki v Evropi so nesreče in nenadne izgube, nenadne smrti ljudi, ki so nam blizu. Manj kot 10% ljudi, pri manj kot 10% ljudeh pa se kot posledica te travmatske izkušnje razvije posttravmatska stresna motnja. Zdaj, kako nas lahko prizadanejo krizni dogodki?
Strah, jeza, žalost, nemir, napetost, pa tudi pogum, ustrajnost, upanje in v enem obdobju tudi hvaležnost. Vse to je lahko del našega odziva. So pa odzivi seveda zelo različni, ker na to, kako se bomo odzvali, kakšne posledice bomo imeli, vpliva veliko stvari. Od tega, kakšen je bil dogodek, a se nam je mogoče že prej v preteklosti zgodila kakšna taka izkušnja, kakšno podporo smo dobili, kaj se dogaja v našem življenju na splošno. In tako bojo pri enih ljudeh bomo govorili o običajnih posledicah oziroma običajnih odzivih na neobičajne dogodke. Se bojo en krajši čas, bo zamajeno njihovo ravnovesje, občutek varnosti. Včasih se pa ta stiska podaljša, poglobi in se lahko razvijajo tudi različna bolezenska stanja. Ko doživimo krizni dogodek in ko smo ogroženi, takrat možgani narekujejo specifičen telesni odziv. Naloga možganov je namreč, da poskrbijo za naše preživetje. In ta specifičen telesni odziv nam pomaga, da se izognemo nevarnosti, da preživimo. Je pa tako, da ostane ta specifičen telesni odziv aktualen še nekaj časa, ne samo med dogodkom in takoj po dogodku. In če pogledamo to lesto odziva, ki ponazarja te naše odzive, se po dogodku večina nas giba nekje na sredi lestve proti, ko smo zelo razdraženi, razburjeni iz sebe, ali pa proti dnu lestve, ko postanemo utopeli, ko se lahko v enem trenutku povsem izklopimo. Govorimo torej o odzivu boj ali beg in odzivu, ko zamrznemo. Cilj okrevanja pa je, da pridemo po lestvi na vrh, da se ponovno povežemo, da vzpostavimo občutek varnosti in potem se lahko osredotočimo na druge stvari in zauzeto vpletemo in naprej prilagodimo, funkcioniramo. Zdaj, odziv se spreminja tudi pri vsakem posamezniku skozi čas. Če se spomnimo Petra, on je bil na kraju, je bil povsem priseben. Ni čutil bolečine. Razmišljajo o tem, da more, kako more avto zaklen, da mora zbrati dokumente, da kako pomaga cep in kako pomaga drugim. Potem je pa prišlo za njem. Ne? Takrat je bil zelo, zelo nemeren. To obdobje je zelo naporno, ker se misli na dogodek ves čas usiljujejo. In kot sva se pogovarjala, je imel potem nekaj časa, kar veliko stiske, bil je zelo anksiozen, potrt, dolg časa se ni upal sam voziti avtomobila, skrbelo ga je, kako bo z njegovim okrevanjem. Potem se je pa čas stiska zmanjšala in se je uspel sredotočiti tudi na druge stvari. Kot mi je rekel, moraš zaupati cep, moraš si poiskati stvari, ki so ti pomembne in preusmeriti pozornost tudi v to. In po dogodku, kot je neka nesreča, napad, prav dogodku, ki se zaključi, gre večina ljudi skozi teh pet faz. Na začetku je večina zbrana, prisebna. Prva misel je, kako se izognem nevarnosti. Potem pa sledi faza šoka. Tukaj ljudje, tako kot Peter, komentirajo, potem je prišlo za mano. Ne? In sem že prej omenila, smo zelo napeti, telo je zelo budno, ponavadi imamo težave s spanjem, ne moramo se spočiti. Poleg tega se pa v tem obdobju zelo veliko ljudi ponavadi obrača na nas, sprašujejo. Skratka, veliko ta izkušnja je v centru pozornosti. V nadaljevanju sledi pa eno obdobje, ko zgleda, kot da smo že dober, pa spet nismo dober. Se izmenjuje to, da se skušamo izogniti, da ne razmišljamo o tem, kar se nam je zgodilo, potem pa spet preplavi, spet pridejo nazaj spomini. V tem obdobju je značilno tudi to, da so ljudje ponavadi zelo utrujeni, zgubijo interes, nič jih ne zanima. Skratka, zopet se nadaljuje na drug način naporno obdobje, potem se pa, podobno kot pri Petru, stiska počasi ponavadi zmanjšuje in se lahko osredotočimo naprej v prihodnost. Ta izkušnja je del našega spomina, ni pa več, ne vodi pa več našega funkcioniranja. Če povzamemo zdaj, kaj so neki običajni kratkoročni odzivi, povezani s tem specifičnim telesnim odzivom.
Ne, sem že omenila motne spanja, večina ljudi ima tudi težave s motnih prehranjevanja, ima manj apetita, veliko nemirni smo, napeti smo, posledično utrujeni, en del ljudi se umika iz odnosov, nekateri so zelo razdražljivi in je potem možnost za več konfliktov. Skratka, neka kombinacija težav, ki je prisotna določeno obdobje. Ko govorim o posledicah, bi pa rada poudarila še to, da dogodek, ne samo neka množična nesreča, lahko prizadane več ljudi. Tudi, če je direktno udeležen sem en človek, so lahko prizadeti tudi ljudje v njegovi družini, v službi. Skratka, ko načrtujemo psihosocialno podporo, psihološko prvo pomoč, je pomembno, da razmišljamo o tem, kdo vse je lahko prizadet zaradi dogodka, ki se je zgodil. In pri tem ne smemo pozabiti na tiste, ki pomagajo, tiste, ki pomagate. In torej, kako lahko zagotavljamo pomoč s psihološko prvo pomočjo? Psihološka prva pomoč je oblika psihosocialne podpore, ki jo zagotavljamo takoj oziroma kmalu po nekem dogodku, bodi si množičnem dogodku, množični nesreči ali pa tudi dogodkih, v katerih so prizadeti en človek ali pa manjša skupina ljudi. Principe psihološke pomoči pa lahko uporabljamo tudi v vsakdanjih odnosih. Zdaj, cilj psihološke prve pomoči je, da pomagamo zmanjšati stisko, to začetno akutno stisko in pomagati aktivirati vere moči, pomoči, ki jih ima človek na voljo, zato da se lahko prilagodi na to situacijo, ki jo je povzročila ta izkušnja kriznega oziroma travmatskega dogodka. Psihološka prva pomoč ni psihoterapija, psihološka prva pomoč tudi ni dajanje nasvetov. Na to se moramo spomniti včasih tudi strokovnjaki. Če se zopet navezam na Petra in njegovo izkušnjo, on je dobil podporo strani njegove družine. To, da ima družino, otroke, je bila zanj zelo pomembna motivacija, zato da je ustrajal, da se je trudil, da je okreval. Pomembna podpora zanj je bila tudi služba, da so razumeli, kakšna je njegova situacija. Podporo oziroma pomoč je poiskal tudi v zdravstvenem sistemu in se vključil v terapijo. To je bila za njega, kot mi je povedal, ena taka zelo pomembna izkušnja, da je imel priložnost videti, slišati, razumeti, da ni edini, ki ima težave. Skratka, podporo, pomoč zagotavljamo na večjih ravneh lahko. In prav vsi vi lahko zagotavljate pomoč na prvi in drugi ravni. Ko sem govorila o Petru, sem pozabila na prvo raven. To je bila izjemno pomemben vir podpore za njega. Se pravi, je aktiviral svoje moči. Bil je, potem, ko je lahko hodil, je bil aktiven, šel ven, veliko je bral o tem. Skratka, ni obupal. Psihološko prvo pomoč kot obliko psihosocialne podpore pa zagotavljamo na tretji ravni, torej na pomoč zunaj sistema zdravstvene pomoči. Večina vas se verjetno spomni terorističnega napada, ki se je zgodil pred 19 leti v Združenih državah Amerike. Ta dogodek je prizadel zelo veliko število ljudi, ne samo v New Yorku, pa v Washingtonu, ampak tudi širše. Po tem dogodku oziroma dogodkih je bilo narejenih veliko študij, ki v zvezi s tem, kakšne so bile posledice, kako so se ljudje odzvali na ta dogodek. Raziskovalce je zanimalo tudi to med drugim, kaj so tisti varovalni dejavniki, ki preprečujejo hujše negativne posledice. Zelo jasno so se pokazali trije dejavniki. In sicer to, pomembno je bilo to, da so bili lahko ljudje aktivni, da so se lahko odzvali, da so lahko bežali, da so lahko pomagali, da so imeli vpliv.
Drug pomemben dejavnik je bilo to, da so imeli doma varen ali pa varne odnose. Skratka, da so se lahko obrnili, da so imeli podporo svoje socialne mreže, v kateri so se počutili varne. In tretja stvar, ki je tudi zelo pomembno vplivala na odziv, je bilo to, da je bil ta dogodek prepoznan širše kot travmatski dogodek, zaradi katerega imajo ljudje lahko različne stiske, posledice. Torej, pomembno vodilo tudi za nas, ki zagotavljamo psihološko prvo pomoč. In če gremo zdaj kar konkretno, kaj lahko naredimo? Prvo vodilo je, začnimo tam, kjer oseba je, tako kot pravi Kierkegaard. Se pravi, izhajati moramo iz potreb človeka in biti pozorni tudi na to, kaj je moja potreba. Skratka, fokus, osredotočeni smo na osebo, ki zagotavljamo pomoč, podporo. Drugo pomembno vodilo je, da nikogar ne silimo. Ljudje imamo različen ritem. Če se spomnimo časovnice odziva, nekateri na začetku ne potrebujejo pomoči. Se ukvarjajo z drugimi stvarmi. Ne? Pa potem lahko to postane aktualno šele v neki tretji fazi. Torej, sporočilo je, da smo na voljo, da smo blizu. Ne? Se pravi, če zdaj ne želite, v redu, spoštujemo, sprejmemo. Če boste želeli, lahko pridete, smo na voljo. Prav to so tri glavna pravila, da jim kar tako rečem. Psihološka prva pomoč se začne s pripravo. Se pravi, ni dovolj samo dobra volja. Podobno, kar medicinski pomoči moramo narediti, moramo vedeti, kako pomagati nekomu, ki doživlja infarkt. Skratka, priprava se začne z izobraževanjem. In tudi današnje predavanje je del te priprave. Priprava zajema tudi to, da se jaz umirim, da obvladam močna čustva. Sam tako bom lahko pomagala nekomu, ki je vznemirjen, ki je v stiski. Priprava pomeni tudi to, da zberem informacije, ki so aktualne v zvezi z neko situacijo. Ne? Če sem recimo del tima, ki zagotavlja podporo po neki nesreči, je pomembno, da vem, kakšna pomoč je na voljo, na koga se lahko obračamo. Skratka, to je del moje priprave, preden grem v stik s človekom, ki je v stiski. Po kriznem dogodku je pri vseh ljudeh zamajen občutek varnosti, vsaj kratkoročno, ne glede na to, kaj se je zgodilo. In zato je varnost nekaj, kar je prvi korak. Ne? Se pravi, pomagati nazaj vzpostaviti občutek varnosti. Zato ne bo zelo verjetno dovolj en pogovor, zaradi tega, ker se občutek varnosti po kriznem dogodku gradi nazaj, vzpostavlja skozi čez čas. Vendarle pa je ta prvi odziv pomemben. Varnost lahko zagotavljamo z informacijami, da ljudje vejo, kaj se je zgodilo, kaj lahko pričakujejo, kje lahko dobijo pomoč. Varnost zagotavljamo tudi s tem, kje se pogovarjamo. Včasih imamo seveda zelo omejene možnosti. Če pa je le možno, je pomembno razmišljati o tem, da je vsaj nekaj zaupnosti, zasebnosti zagotovljeno. Drugače težko se sprostiti oziroma težko imeti ta občutek varnosti, da delim to, kar me je prizadelo, kar me skrbi, zaradi česa se počutam nemočno. Zdaj, če se zgodi, recimo, če je krizni dogodek povezan z nasiljem, je lahko pomembno vprašanje, a obstaja tveganje, da se nasilje nadaljuje. Se pravi, je treba čist za ta del poskrbeti, za fizično varnost. Ne? Podobno je, če nudimo podporo osebi v stiski, ki je zelo vznemirjena in ima morda samomorilne misli. Ne, je to tudi pomembno biti pozorni in razmišljati, kako zagotoviti varnost tej osebi. Včasih, če se zgodijo naravne nesreče, recimo, je pa del zagotavljanja varnosti najprej to, da človeku zagotovimo bivališče, hrano, obleke, se pravi, te osnovne stvari, ki jih ljudje potrebujemo za to, da živimo.
Varnost pa zagotavljamo z odnosom. Skratka, to, če smo mirni, prisotni, osredotočeni, deluje tudi s ciljem pomerjanja. In niso pomembne samo naše besede, pomemben je ton naš glasu, pomembna je naša neverbalna komunikacija. Tako da odnos je tisti, ki ga uporabljamo za to, da nekomu zagotavljamo čustveno podporo. Ko poslušamo, je pomembno, da smo res pozorni na človeka in ne poslušamo samo z ušesi, poslušamo tudi z očmi, da opazujemo, opazujemo neverbalno komunikacijo, poslušamo tudi z besedami, kar pomeni, da preverimo, če smo prav razumeli, kaj nekaj pomeni, da povzamemo to, kar smo slišali. In poslušamo tudi s srcem. To pomeni, da uporabimo empatijo. In mogoče par besed o empatiji. V zvezi s empatijo imamo včasih različne predstave. Empatija ne pomeni, da moram čutiti tako, kot ti čutiš. Ne? Ker če bova oba v veliki stiski prestrašena, bom jaz težko na voljo za to, da ti pomagam zmanjšati to stisko. Empatija pomeni, tako kot pravi Brené Brown, da čutim s tabo. Ne? In ona pravi, da je empatija ranljiva odločitev, ker pomeni, da se povežem z nečem v sebi, kar mi pomaga, da razumem tvojo bolečino. To pomeni empatija. Ne rabim imeti enake izkušnje kot ti. Ne? Mogoče, ko govorimo o čustveni podpori, še par pomembnih poudarkov. Smo govorili prej o odzivih ljudi, se različno odzovajo. Eni bodo bili zelo znemirjeni, že zelo hiter na začetku in se lahko tudi zelo jezijo. Ne? In takrat moramo razmišljati o tem, da ohranimo, da smo ves čas spoštljivi. Ne, da se ne prepiramo s človekom. Seveda se odzovemo na če bi bil nekdo nasiljen, neko neprimerno vedenje, postavimo mejo. Ampak naše vodilo je, da smo spoštljivi. Pozorni moramo biti na še posebej na ranljive skupine, na otroke, na ljudi, ki so sami, ljudi, osebe s posebnimi potrebami, ostarele. Ne? Se pravi razmišljati, kakšna je prava podpora za njih. Varnost zagotavljamo tudi s tem, da ljudi, če se spomnimo na te raziskave študij z New Yorka, ne, varen odnos, varni odnosi so bili varovalni dejavnik. Se pravi, kako ljudi povezati z njihovo socialno mrežo, kako jim mogoče pomagati aktivirati, razširiti to socialno mrežo, razmišljati, kdo je lahko tisti, ki bi jim lahko bil v podporo, ki bi jim lahko pomagal. Vse ljudje, prijatelji, družina si na različne načine pomagamo. En pomaga že s tem, da je na voljo, da gre na sprehod. Nekdo pomaga s tem, ko imam težave, ko ne upam imeti v avto, tako kot je Peter imel nekaj časa težave, da je pripravljen, da gre z mano, ne? Da mi pomaga premagati ta strah. Postopoma zgraditi nazaj varnost, da lahko potem sama vozim naprej, ne? Da tukaj vzpostavim nazaj varnost in dobim to svobodo, da lahko delujem. Povezati jih je pa pomembno tudi z različnimi viri pomoči. Nekateri ljudje potrebujejo tudi dodatno strokovno pomoč. Takrat, ko si v stiski, je zelo težko včasih iskati vse informacije, ker eden od težav je tudi to, da se teže zberemo, smo bolj zmedeni. Skratka, tukaj je tudi to, zbrati te informacije v oblikah podpore, včasih tudi spremljati koga kam, je lahko pomemben ver pomoči. Četrti košček te sestavljanke naše je pa spodbujati samo učinkovitost. Pomeni, da skupaj s človekom raziskujemo, iščemo, kaj so tisti viri,
notranje moči in tudi veri pomoči zunaj njega, ki mu pomagajo, da lahko začne, da ustrezno skrbi zase, da skrbi za druge, če je to aktualno seveda, da na pravi način si zna pomagati, se sprostiti, dobiti nazaj energijo, da se vrne na delo. Ne? Pri otrocih recimo se samo učinkovitost lahko spodbuja s tem, da spodbujamo igro, se pravi neko aktivnost, pri kateri imamo ljudje občutek, da lahko vplivamo, da lahko tudi svoje telo nadzorujemo. Ne? Ko zagotavljamo, ko krepimo, spodbujamo samo učinkovitost, so tukaj na mestu tudi informacije zopet o različnih načinih, bodi si sproščanja. Pri mojem delu, ko delam z ljudmi, ko doživijo različne krizne dogodke, povprašam, kaj je bilo tisto, kaj jim je pred dogodkom pomagalo, ne? Da so se bodi si sprostili, a so imeli kakšne hobije, kaj je bilo tisto, kaj jim je pomagalo, da so dobili nazaj energijo. Ne? Se pravi, skupaj s človekom raziskujemo, paziti moramo samo to, da ne produciramo na svetu ali pa to ukazujemo, to moraš narediti in če tega ne narediš, potem nima smisla. Ne? Skratka, moramo biti spoštljivi, potrpežljivi. In če povzamem, kaj je odgovorna pomoč? Začne se s pripravo. Moram vedeti, kaj delam. Ne? In potem drug pomemben korak je, da skrbim zase in da skrbim za druge. Če ne skrbim ustrezno zase, ne bom mogla biti prava podpora, ne bom mogla nuditi odgovorne pomoči drugim ljudem. Omenila sem že, da moramo biti spoštljivi. Pomembno je tudi razmišljati v kulturnem kontekstu. Pa tukaj ne govorim samo o tem, da je nekdo iz drugega jezikovnega območja, da govori drug jezik. Ne, kulturni kontekst je vezan tudi na to, kako vpliva starost mogoče, kako vpliva to, da sva, ne vem, različnega spola. Skratka, in biti pozorni tudi na neka prepričanja, ki jih imamo, a ne? In nediskriminatornost, to je še eno pomembno vodilo. V vseh odnosih, ko zagotavljamo psihološko pomoč, še dva poudarka zraven pri tem dejavniku. Zdaj pa se jaz povabim, da skupaj naredimo eno kratko vajo. Če želite, lahko v tem delu tudi izklopite kamere. To vajo lahko naredimo stoje ali pa sede. Če stojite, stojite tako, da poravnate svojo držo. Če sedite, pa ravno tako se usedite tako, da imate raven hrbet in da se z nogami dotikate tal ali pa ene podlage. Ja? In zdaj vas za začetek povabim, da ste pozorni na to, kako se z nogami dotikate tal, podlage, na kateri so vaše stopala, in samo opazujte, kakšen je ta stik. Ja, zdaj vas pa povabim, da pogledate okoli po prostoru, v katerem ste, z radovednostjo, kot bi prvič videli ta prostor, počasi pogledate naokoli, obrnete glavo. Ste pozorni tudi na to, kaj se zgodi v vašem telesu, kaj občutite, ko obračate glavo. Samo pozorno opazujte. Zdaj pa poiščite v tem prostoru en ali pa dva predmeta, ki sta zelene barve in se za hip osredotočite na ta predmet. Opazujte to zeleno barvo. Ja. Zdaj pa poskusite poiskati še en predmet, ali pa dva, ki sta modre barve.
In se zopet samo osredotočite na to modro barvo, samo opazujte ta predmet. Ja. Zdaj vas pa povabim, da date roki takole pred vas, z dlanmi druga proti drugim, narazen približno 10 cm. In samo opazujte, kaj zaznate med obema dlanema. Lahko se tudi malo poigrate, date dlani bliže, pa zopet narazen. Malo. In pozorno opazujte, kaj zaznate, kaj občutite. Zdaj pa desno roko položite takole pod pazduho leve roke in se z levo roko primite desne rame, tako kot bi si namenili en objem. In samo za hip bodimo v tem objemu, opazujte, če zaznate kakšno spremembo. Kakšen je vaš odziv? Položite levo roko na prstni koš, desno roko pa na svoje čelo. In zopet samo opazujte, kakšen je stik obeh rok s telesom, s čelom. Kaj zaznate med obema rokama? Samo opazujte. Pa čelo, to roko s čela ložite na trebuh in podobno bodite pozorni na stik obeh rok s telesom. Kaj občutite, ko se roka stika s telesom? Kaj se dogaja med obema rokama? Kaj zaznate v svojem telesu. Zdaj pa položite obe roki na prstni koš. Naredite nekaj vdihov in izdihov. Lahko si namenite tudi kakšno misel sočutja. No. Zdaj pa za zaključek globoko vdihnemo in razpremo obe roki. Lahko je tudi malo stresamo. Tako. Hvala, da ste sodelovali. Hvala, Mateja. Zdaj se ti na sceni pozitivne psihologije za boljše življenje pridružujem še jaz, ker bova nekatere teme še skupaj odprli. Jaz lahko rečem, da je tema prve psihološke pomoči ena izmed tistih tem, za katere se v vsakodnevnem življenju nekako ne pripravljamo oziroma ne pomislimo, da se tudi nam lahko kdaj kaj takšnega zgodi in potem, ko se zgodi, zapaničarimo ali pa ko se nekomu bližjemu nekaj zgodi in se zatečemo v izjave, kot so ah, saj bo, saj lej, takšno je življenje, se, še srečo, veš, da imaš pa moža, moža pa še vendarle imaš, pa te podpira, pa se imaš pa še enega otroka. To so ene izjave, ki nam kaj dosti ne pomagajo in bi tebe prosila, no, če nam obrazložiš, kakšne izjave ljudje dajejo in kako to vpliva na tistega, ki je v enih nesrečnih okoliščinah. Ja,
To so izjave, ne? Ti si jih nekaj že omenila, obstaja še vrsta drugih. Zdaj, moja izkušnja je ta, da so večinoma danes dobrim namenom, ker želimo pomagati. Ne? Težko nam je, ko vidimo, še posebej, če so to ljudje, ki so nam blizu, da je nekdo v stiski in bi mu želeli vzeti to stisko stran. Ne? Ampak žal izjave, kot si jih omenila, sej bo dober, sej bo, ne? Ali pa dajno, sej bi bilo lahko še hujiš. V bistvu sporočajo na en stran, da ne razumemo prav zares, ne? Hkrati imajo pa ljudje lahko zaradi tega tudi občutke krivde, se pravi, se še dodatno poglobi stiska, ker začnejo razmišljati, da mogoče oni nekaj narobe delajo. A ne? Zaradi tega so škodljive tudi izjave, neke poenostavljene rešitve, recimo. A ne? Jaz sem tukaj zapisala, vsak dan si reči, da bo danes dober dan, pa bo vse dobro. Verjemi vase. Recimo. A ne? In ja, in drži, a ne, da je pomembno to, da verjamemo vase, da znamo, ne, če imamo neke negativne misli, poiskati tudi neke alternative, ampak ko nas je strah, ko smo v stiski pripravljeni, samo to, da si bom rekla, da on bo v redu dan, ne bo dovolj. Ne? In še nekaj se zgodi, kot sem že prej rekla, ne? Ljudje začnejo pa razmišljati, aha, če pri drugih končikuje, pa pri meni ne, potem jaz nekaj narobe delam. Ne? Imam jaz, ne vem, take težave, ki niso rešljive, recimo. Ne? Tako da moramo, jaz včasih rečem, da je pomembno, da imamo kar neko tako črno listo nekih izjav, ne? Ki se ne dotikamo. Ne vemo, to ne pride v poštev. To je črna lista. Recimo. Ja. Ne? Mogoče bi tukaj sem izpostavila tole, ne? Recimo ta, sej si močna, pa ne smete biti strah. To tudi včasih. Ne? In zopet je pomembno sporočilo. Samo, ko govorimo o čustvih, je prvi korak je ta, da te slišam in sprejmem to, da te je strah. Razumem, da te je strah. Ne? Čas tudi rečejo ljudje, vem, da je narobe, da tako čutam. Ne moramo narobe čutati. Čutam tako, kot kar čutam. Skratka, ja, grem iz tega. Razumem, slišam, da te je strah, potem pa razmišljava, kaj pa bi ti lahko pomagal. A ne? Skratka, to je neka taka bolj ustrezna pot. Ne? Kaj pa tistemu, ki izreče eno od teh izjav? Ja. To rekla si seveda, ja, nihče od nas tega ne izreče z slabimi nameni, izrečemo z dobrimi nameni. Ja. Sam kaj nam dejansko to prinaša, zakaj to rečemo? Jaz mislim, da večina reče zato, ker ne, večina je tudi v stiski. Ne, in potem rečejo, nekaj, obstajajo neke modrosti, recimo, ali pa nekaj, ne, in se tega pol poslužujejo. Ne. Želijo v osnovi pomagati, zmanjšati to stisko. A ne? Sem pa, ki je pa v mestu tudi kdo, recimo, ne vem, tale izjava je meni ostala, ki enkrat je se zgodil en napad, ne? Pa je potem vodja rekel te osebi, ki je bila obdeležena v službi v tem napadu, 5 sekund strahu, kaj pa je to. Ta izjava ni dobronamerna, ne? Ta izjava jasno sporoča, da ne razumem, zakaj gre. Ne? Tako da večina je dobronamernih. Sem pa kje, se pa najde tudi kakšna, ki sporoča, lej, ti nisi dosti dober, ne? Če hočeš biti dosti dober, moraš štisniti zube pa iti naprej. Ne? In zdaj si s tem primerom že dala dobro izhodišče za naslednje vprašanje, da odpreva še nekaj posameznih situacij, kjer se kar pogosto lahko zgodijo kakšne nesrečne okoliščine in to so delovne organizacije. Ropi se zgodijo, delovne nesreče, nekdo pade dol, ne vem, se poškoduje z viličarjem. Različne stvari se nam dogajajo v delovnih organizacijah in kaj lahko tam naredimo? Ne? Ja. Tudi v delovni organizaciji je začeti treba s pripravo. Priprava pomeni, da sploh vemo, ne, da začnemo sploh razmišljati o tem, da se dogajajo tudi taki dogodki in kako lahko že vnaprej načrtujemo neko pomoč. Ne, se pravi, da delujemo proaktivno. Da zagotovimo tudi izobraževanja, ne, da so ljudje vnaprej
seznanjeni s tem, kaj se lahko zgodi, kakšne posledice lahko sledijo. Sprav, to je že del te psihološke prve pomoči. Potem pa absolutno, ko se zgodi nekaj tazga, da razmišljajo zopet, kaj je tisto, kar ta oseba potrebuje, individualno. A ne? In kdo vse je še zaradi tega lahko prizadet? To sem že prej omenila. A ne? Da vidijo, kaj lahko, kakšno pomoč lahko zagotovijo znotraj organizacije. Nekatere organizacije uvajajo, imajo že vzpostavljen sistem vrstniške peer-to-peer podpore, a ne? Da temu tako rečemo. A ne? Skratka, en del podpore gre znotraj organizacije. Moja izkušnja je ta, ko se zgodi nek krizni dogodek, je za ljudi zelo pomembno to, kako se odzove prvi vodja. Ne? Tako, ko pridejo recimo na kraj, pa vprašajo, kako ste, a ste dobro. Se pravi, da izrazijo skrb, ne? Da nima občutka, da so samo pač nek predmet, ne samo ena številka. Ja, dosti krat se namreč zgodi to, da kar osebo pošljajo na dopust, ne? Recimo, boš pa šel za 3 dni na dopust, boš prišel nazaj in bo vse v redu. Tako je, ja. Zdaj, moja, res tukaj se začne pri vodjih. Vodje morajo razumeti, da tudi prepoznajo, da neka taka situacija pomeni stisko za človeka, zahteva neko prilagoditev in da potem razmišljajo, kakšno pomoč lahko zdaj zagotovijo. Pa zopet še vedno velja nesil, ne, da je informacije ponud, potem pa počakaj. Ne. Tako da to bi bilo moje priporočilo. Razmišljati vnaprej, razmišljati, kakšen sistem lahko vzpostavijo in takrat, ko se nekaj zgodi, zopet, kaj so neke viri pomoči znotraj organizacije in a lahko v bistvu zagotovijo človeku tudi neko podporo zunaj organizacije. A ne? Če se premakneva iz delovnih organizacij še na druge pogoste situacije, ki se nam zgodijo, je, da včasih so otroci tisti, ne, ki so žrtve enih nesrečnih okoliščin. Lahko je to smrt v družini, na primer, ne? In se potem pogosto zgodi, da otroka izločimo in mu niti ne dovolimo iti na pogreb. Kako otrokom nuditi prvo pomoč? Ja. Otroci ravno tako potrebujejo informacije, seveda jim damo na njihovi starosti primeren način in potrebujejo biti povezani. In zopet tukaj ljudje včasih z dobrim namenom razmišljajo, da bi otroke umaknili. Ne? Se pravi, tako, ko si rekel, se zgodi neka smrt, pa razmišljajo, bi šel mogoče, bi ga dal mogoče pa k babici. Želijo ga zaščititi. Tako, ne? Tako ja. Ampak ne, se pa najpogosteje zgodi to, da dodatno škodo s tem naredijo. Zaradi tega, ker otrok je ravno tako prizadet in otrok takrat potrebuje vse ljudi, ki so del njegove ožje podporne mreže. To so ponovadi starši, skrbniki, skrbnice, skratka informacije, mreža in ravno tako, otrokom je pomemben jih tako pomagati, da aktivirati, da so okrepiti to samo učinkovitost. Prej sem že omenila, bodi si z igro, dati priložnost, da izrazijo to, kar jih teži stisko. Otroci to lažje naredijo skozi kakšne kreativne medije, lahko igro zopet, ne. Otroci se ne uspejo tako pogovarjati po odraslo, kot se mi. Se tudi nekateri odrasli lažje s kreativnim izražanjem dajo ven bolečino. Ne? Pomembna je rutina, nek reden ritem, to pomaga vzpostaviti občutek varnosti, da lahko predvidevam. Ne? In pa še nekaj bi omenila. Ne? Včasih je neko zmotno razmišljanje. Ne? Jaz se še spomnim, ko sem bila otrok, in je umrl nekdo v družini in smo se polali na pogreb in je bila neka glasba, je igrala, ne, in sem rekla, a lahko damo to bolj na glas in potem je eden staršev rekel, ne, danes se pa to ne spodob, ne. Skratka, včasih je ideja, ne, da ko smo žalostni, da smo lahko sem žalostni, ne, da neka druga čustva niso primerna. Pa ne, drži. V življenju se tih krat zgodijo lahko nekaj zelo hudega, pa skrat tudi nekaj, ki si vesel. Skratka, vse te izkušnje, ne, druge barve, da temu rečem, ne, ki so povezane s prijetnimi čustvi, so zelo zaželjene, ne, ki pomagajo ravnovesje vzpostavljati. Tako da, ja, veliko stvari v bistvu je lahko že v družini zagotavljamo, ne. Je pa res, ne, da moramo najprej odrasli poskrbeti zase, kar sem že prej omenila, ker če bomo mi zelo nemirni, bomo težko otroka pomirili. Ne.
Ja, in otroci so pa tudi del šolskega sistema in mene učitelji dosti krat vprašajo, ko se srečujejo z otroki v stiskah. Ne. Po eni strani sprašujejo, kako naj otroku pomagam, po drugi strani sprašujejo, kako se naj v šoli odzovemo, ker dejansko je otrok v skupini otrok in neka okoliščina vpliva na celotno skupino, kot tako si že poudarila. Tako. Ja, tukaj je zopet v teh krogih ranljivosti pomembno razmišljati. In odvisno sicer od dogodka, ampak včasih se bo zelo na mestu pogovoriti s celo skupino. Ne? Videti, kako je prizadel to tudi druge otroke. Ne? Tudi s kolektivom je treba se pogovoriti. Ne? Prizadeti so tudi strokovni delavci, drugi zaposleni na šoli lahko. Starši seveda, zopet informacije so pomembne. Informacije, to velja tudi za delovno organizacijo. Ne? Skratka, informacije morajo biti, hiter morajo biti na voljo, morajo biti seveda preverjene, pa morajo biti dosledne. Ne? Ker doskrat se pa zgodi, ko se zgodi nek krizni dogodek, ne, da gremo tako v eno tako obramno držo, ne, da ne bomo kaj narobe rekli, ampak če ni informacij, ljudje začnejo sami, mi moramo usmisliti, razumeti, kaj se je zgodilo. Ne. Tako da tudi v šoli je to, ne, informirati kolektiv, starše, govoriti z otroki, potem pa videti, a je mogoče kdo, ki potrebuje še dodatno pomoč. Ne? Ne? Tako da vedno je treba tako individualno. No, so neke zakonitosti, pa od primera do primera pogledati. Ne, ne velja to, če je takrat ta rabo psihologa, da ga bo tudi ta otrok potreboval. Ne? To ne drži. Ne? Všeč mi je bilo, ko si omenila, da je tudi to predavanje del priprave. Ja. Kaj ti z soustvarjalko dogodkov pozitivne psihologije ves čas to poudarjava, da organizirava predavanja prvič zato, da znamo v vsakodnevnem življenju bolj kakovostno živeti in drugič zato, da se pripravimo tudi na okoliščine, ki niso ravno najbolj rožnate in nam točno to potem pomaga, da se takrat znamo bolje preživeti in smo manj poškodovani. Povej nam še eno tako mašnico naredi vsemu skupaj. Začela sem z enim od vodilnih strokovnjakov, pa bom zaključila še z enim. To je Bessel van der Kolk. On takole pravi, ne, da ko razmišljamo o zagotavljanju pomoči, ne, po kriznih travmatskih dogodkih, da so pomembne 4 resnice. Poudarja, da so ključni za naše zdravje in dobro počutje zdravi odnosi. Ne? Se pravi, skrb za zdrave odnose in za podporne skupnosti, to je temelj, povezovati z ljudmi. Drugo sporočilo je, da ljudje imamo jezik, ne, ki nam lahko pomaga, da spreminjamo sebe in druge. Z jezikom lahko izrazimo to, kar se nam je zgodilo, to, kar nas boli. V bistvu tudi smislimo to, zakaj se je to zgodilo, kaj je to, kar smo doživeli. Ne? Sporoča poudarja tudi to, da imamo možnost vplivati na svoj telesen odziv. Ne? Tudi na avtonomni del živčenja, ne? Ki ni tako, kot dvigant roko. Ne? Ne? Ampak vplivamo lahko s preprostimi stvarmi, kot so dihanje, gibanje, tudi objemi, dotiki. Ne? Zdaj v tem času, ne, seveda smo tukaj omejeni in raven, ne, zdaj, ko omenjam ta fizičen stik, dotik, ne, se tukaj čas sporoča, da se dela lahko dodatna škoda, ampak v nekih svojih intimnih mrežah absolutno lahko to je pomembno, da to negujemo. In še nekaj nam sporoča, ne, da imamo možnost vplivati na družbene pogoje. Ne, in graditi, vsak od nas lahko prispeva k temu, da živimo v varnih skupnostih. Se pravi, če bom jaz živela v neki sredini, kjer bom imela občutek sprejetosti, varnosti, potem bo moj proces okrevanja šel absolutno po drugi poti, kot bi šel drugače. Tako da to bi bilo moje sporočilo in krat se zahvaljujem vsem, ki so zavzeti in so ustvarjajo podporna okolja. Ne? In tudi tebi in Nasti, da ste vrstili to temo na,
na program. Že dolgo smo si jo želeli in najlepša hvala, Mateja, da si bila pripravljena z nami deliti svoje modrosti. Hvala tudi vama. Ja.